Kaj pa je v bistvu semantični splet? Torej, semantični splet je neko področje, ki se v zadnjih letih pojavlja v Evropi, pa seveda tudi v Ameriki, ki ga zelo promovira avtor oziroma ta začetnik weba, Tim Berners-Lee. Torej, pojavlja se pa na preseku treh tehnologij. Eno so pravzaprav same spletne tehnologije, to je to, kar poznamo na spletu iz vsakdanjega življenja. Drugo je ta standardna, klasična umetna inteligenca, kjer je centralna tematika, reprezentacija in manipulacija z znanjem v taki zelo logični formi. In tretje področje tudi so statistični pristopi, nekoliko mehkejši statistični pristopi, ki kombinirajo statistiko z pristopi umetne inteligence. No in semantični splet se nahaja nekje na preseku teh treh področij. Zdaj, vprašanje je seveda, kaj pa zdaj mi imamo od tega. Ta moment pravzaprav semantični splet prihaja skozi neke zadnja vrata, skozi razne servise, ki jih ponujajo recimo Amazon, Google, Wikipedia je recimo tipičen pojav semantičnega spleta. No, v prihodnosti pa za pričakovati, da se bo celoten splet, torej vsebina, ki se nahaja na spletu, začela premikati v smer, ki jo skuša predlagati in standardizirati semantični splet. To gre pa tako, recimo na kratko povedano z naslednjim stavkom. Torej, če je današnji splet namenjen temu, da računalniki komunicirajo z ljudmi, oziroma ljudje uporabljajo informacijo na računalnikih, semantični splet gre še korak dlje in omogoča, da računalniki z računalniki komunicirajo. To, kar je dan danes tako rekoč nemogoče oziroma predrago za večino praktičnih scenarijev. Torej, semantični splet vidi svojo prihodnost v tem, v standardiziranju tehnologij, ki bojo omogočali tako imenovano interoperabilnost med računalniki in iz tega se bo pojavila ta presežek oziroma ta dodatna vrednost, ki jo ta tehnologija prenaša. Koliko hitro pa pričakujete, da se bo to zgodilo? To je zdaj zelo veliko debat o tem, kdaj se bo to zgodilo. Torej, pričakovanja so, torej obstaja nek zelo znan report iz Gartner skupine, ki je napovedoval, da bo višek te tehnologije nekje tam okrog, oziroma da bo ta tehnologija dosegla svojo zrelost okoli leta 2010. Zdaj, ali bo dosegla prej ali kasneje, težko reči. Zelo pomemben je, kako bojo te glavni igralci na trgu spleta reagirali. To so brez dvoma Google, Microsoft in Yahoo, recimo. Torej, z pomembno, kakšno relevantno potezo enega od teh glavnih igralcev lahko se uporabnost te tehnologije v momentu spremeni. Ta moment so te glavne firme še nekoliko zadržane, nekoliko konzervativne do tega, ampak torej, zgodni znanilci uporabe te tehnologije se pa že pojavljajo. Kako je pa v Sloveniji z uporabo semantičnega spleta? Torej, v Sloveniji zdaj, v Sloveniji bi lahko razdelili stvar na dva dela. Eno so razvijalci tehnologije, to smo tako rekoč mi, drugo so pa uporabniki. Ne. Mi kot razvijalci tehnologije za semantični splet bi rekel, da smo v tem ožjem kroku raziskovalcev v svetu, ki prispevajo k razvoju te tehnologije. To kaže tudi recimo, da smo dobili organizacijo te konference, potem sodelujemo v dveh največjih evropskih projektih iz tega področja, potem nedavno smo odprli torej evropsko podružnico ameriške firme SciCorp, ki se izrazito ukvarja s tem tukaj v tehnološkem parku inštituta Jožef Stefan. Tako da tukaj moram reči, da smo zelo torej, da smo zraven pri vseh pomembnih stvarih, ki se zgodijo. Hkrati smo člani V3C, konzorcija, torej sodelujemo pri standardizaciji in tako naprej. Torej, to je s stališča razvoja tehnologije. S stališča uporabe bi pa rekel, da smo tako kot
vsi poprečni uporabniki. Torej, počasi to prodira, bi rekel, od polja do polja. Torej, recimo, mogoče, recimo, možno odgovor bi bil, vsi, ki uporabljate Wikipedijo, na nek način posredno uporabljate tudi del te tehnologije iz semantičnega spleda. Potem vsi, ki uporabljate morda zadeve, kot so Frugal, torej eno teh servisov od Googla, je že znanilc tega. Vsi, ki uporabljate mogoče kot razvijalci programske opreme, spletne servise, ki jih ponujajo eBay, Amazon, Google, spet ste delni uporabnik te tehnologije, ampak ta tehnologija se pravim se še razvija in je za pričakovati v naslednjih letih, da bo doživela svojo zrelost. Ne. Ok, bi radi še kaj dodali? Ali? Ok, najlepša hvala potem. Ja.